sem vam tudi prinesel darila iz Švice. Oh. Ja. Vsem prinesel. Sem vsem prinesel. Pa res ne bi rabo. Ja, bom začel kar z gospodom Radijem. Živa gospod Radio. Gospod Radio je dobil... A je to pir? Pir. Tužgel, vpisni piva. Zdaj imaš izgovor, če v slučajno kdaj pijem domov pršu. Da je v bistvu, da si stuširan. Dej to men. Ne, zatem imam nekaj druzga. Takrat, ko imamo res lušne goste, ne, ko pride Matjaž Nemc, je težava. Ne. Tako da sem prinesel ti, da si daš pod sedež s pužvo. Gobo s pužvo, ja, da upije. Da je vse gor. A je fajn. No, evo, vidiš. In Deželak ravno tako so težave, Deželak je navdušen nad tem ženskam, ne, in tako naprej, tako da se ne čohaš z svojo roko, ampak sem ti prinesel to roko, s katero se lahko... Se to je res dobro. Ja. Se lahko dodatna roka. Med nožjo z dodatno roko počohaš. Daj da probam, daj da probam. Se malo počohaš. Oh my God. A bo šlo? Daj. Deluješ, ne? Zdaj izgleda, da si jih na pošti kupo, stari. A ja, čakaš, da rečem. A ja, veš, kaj si ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutri, Deni Saudi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.